tak pogum moraš imeti, ker so občutki mešani. Toliko se je enih stvari spremenil, po drugi strani pa smo vsi čakali, da se bo nekaj tazga zgodil po dolgi pomladi, pa še daljši zimi. Tako da, ja, v bistvu jaz sem kar tako bila vesela, da smo se lotili nekaj tazga, no? Ker v bistvu se bomo končno spet lahko malo podružili v miru, nazdravili poletju. Absolutno, jaz menim, da je ta zabava definitivno potrditev, da El gre naprej, da zre v neke optimistične čase, predvsem optimistično poletje, ki je pred nami. V letošnje poleto definitivno skačemo z nekimi cvetličnimi vzorci, s takimi udarnimi barvami, kot jo imam tudi jaz na sebi. Jaz bi rekla, da letos prevladujejo neke take pastelne, roza barve. Veliko je tudi črnine sicer, ampak mislim, da to vedno pride zraven. Izredno lepo se je na tak lep junijski večer v sproščenem vzdušju po dolgem času spet osebno srečati ženskami, ki ustvarjajo in navdihujejo El. Da poklepetamo, izkoristimo priložnost, da spet lepo uredimo, kar smo že tako zelo pogrešale, da se prepustimo lepoti mode. Gre za res lep dogodek, saj z njim proslavljamo El in zelo sem vesela, da sem lahko del tega večera.